Današnji vlog začne malo kasneje, kot ponovadi, kot vidite, je zunaj že tema in mi se nahajamo v mestu Vegeta, kjer so znani tudi po četrtkih tapas najtih, tako da gremo danes probat malo njihovo domačo kulinariko, pa domača piva. Kolega Tomaš, ki tukaj živi že nekaj časa, nam je namignil, da se tukaj da res probat malo več različne domače hrane, tako da zdaj bomo pogledali, kako to sploh zgleda, ker se noben od nas ne zna čist predstavljati. Uspelo nam je, našli smo tole ulico, imam feeling, da smo malo prezgodni, ker ni še nobenega, ampak mogoče bomo pa tako lahko več za jest dobili, ker ne bo zmanjkalo. No, tukaj je že vrsta, tako da zgleda, da je dober. Prve stvari smo že dobili, to ne vem kaj je, ker se nisem zapomnil, tukaj vem, da imamo eno tortiljo s krompirjem. Kaj imaš pa ti, Luka? Pa tudi ne veš, ampak v glavnem zgleda fino. Kar fino, z poplaken pa malo sangrije. E, pa gotovili smo, da nimajo samo tako domače hrane, ampak imajo tudi burgerje, pa pice, pa take stvari, tako da mi bomo probali danes najti take stvari, ki so bolj značilne za ta kraj. Če se vam pa tukaj danes ne bojo cedile sline, pol pa ne vem. Evo druga runda, tukaj smo dobili malo bolj tradicionalne jedi, pa tudi bilo je malo več izbere, pa obvezno še pivo zraven. En žepek z zelenjavo, čebula, paradižnik. Tale nasleden je kar gromozanski, sploh ne vem, kako bi se ga lotil. Zdaj pa tukaj je še ena palačinka z zelenjavo. Pa tortilja s piščancem. Še zadnja runda, tukaj smo dobili en pohan brokoli na palčki, pa tukaj je nekaj v tele štručki, pa še guacamole na kruhu. Tale zgleda res zanimiv. Ni slabo. Tale žepek ima noter piščanca, pa omake. Na srečo pa ni nič pekočega. Evo, naši želočki so polni, dež se je vsu nazaj, tako da mi se bomo zdaj hitro odpravili do avta, da gremo nazaj v stanovanje. Mi se vidimo v naslednjem vlogu, pa da vidimo, kam se bomo odpravili jutr. Čau. No, tale dež pa res ne vem, odkje se je zdaj vzel. Cel dan je tako na pol rosilo, zdaj pa lije kaj škafa, tako da smo se mogli dejansko ustaviti pod eno streho, ker če ne bomo čist mokri.